Dober dan, mogoče nekaterim še dobro jutro, ampak se mi zdi, da bo kar dober dan, ta prava beseda. Lepo pozdravljeni na našem drugem Facebook Live. Malo prej sem gor prišla, čakam, super, Karin, hvala, sem ravno želela vprašati, če vse skupaj lepo dela, če se sliši. Danes bom, mislim, da tudi lažje kot včeraj lahko malo spremljala komentarje, tako da če vas bo karkoli zanimalo, lahko že vmes vprašate. Živijo, Katja, pozdravčki čez hribček. V glavnem, ful sem vesela, da se spet srečujemo. Raven zdajle sem razmišljala, koliko smo lahko hvaležni za vse, kar imamo. In se mi zdi, da enkrat usmeriš stvari v tist, kar imaš, stvari zelo drugače stečejo, Seveda s potrebno akcijo in zasem živijo, prek Prlekija, potem Štajerska, veliko vas prihaja z vseh koncev, evo pa se takole skupaj narazen združujemo. V glavnem, današnja tema, kako izrabiti najbolj svoje prva eterična olja, je malo širša, ampak ne bomo šli toliko v detaljne recepte, ampak rada bi vam dala ideje, ker itak pol hitro nagruntaš, koliko je treba česa dati. Kaj vse lahko z eteričnimi olji delamo, ko govorimo o čistilih, ko govorimo o topični uporabi, tudi velikokrat o kakšnih težavah pa nelagodih. In na tretji strani, kako lahko eterična olja izrabimo tudi v namen osebne nege. Tako da marsikdo izmed vas, ki ima že olja, ve, da se da z olje res noro veliko, ampak rečemo roko na srce, večina, ko olja dobi, res misli, da pač jih vzameš za neko pomoč, ko bo treba, ampak pol malo, ko jih imaš, ugotoviš, da je to nekaj, kar je krasno orodje na vsakodnevni ravni in ti daje ogromno idej, mislim, predvsem pa res izboljša kvaliteto življenja, se boste tudi videli, zakaj. Rada bi poudarila, zakaj je fajn delati sam zelena čistila, rada bi poudarila, zakaj res noro eterična olja veliko lahko prinese v naše življenje, tudi ko pride do nelagodi, na katere nimamo toliko vpliva, pa vseeno imamo na koncu, vidimo, če se lotevamo z roka. In na tretji strani, koliko super je, ko to upeljemo tudi v osebno nego. Danes bom tudi delila nagradico, odločila sem se, da nekomu izmed vas pošljem kar en lep vzorček mojega najljubšega putrčka. Včasih je bil moj, ker sem ga sam delala, meni najljubši, zdaj pa moram priznati, da doTERRA tle res naredi super replenishing body butter. In zraven bom dodala vzorček, sem kam pa je šel, ene zelo super mešanice Smart and Sassy, ki jo tisti, ki delate tudi trenutno z menoj izziv Body Positivity, že poznate, veste, da zelo ugodno vpliva in poboža našo limfo in nam pomaga do lepših oblin in še marsikaj. Tako da to bo današnje darilce. Za darilce, da padeš v boben, zdaj, ko gledaš, napiši, katero dobro misel želiš sebi in svojim bližnjim. In s tem, ko napišeš to dobro misel do konca live, ali pa če boš gledal posnetek, do jutri zjutraj, do nedelje, do 8 zjutraj, in ob 8 zjutraj jutri žrebam, srečneža, kot rečeno, z zajetnim vzorčkom replenishing body butterja in testerjem Smart and Sassy mešanice. Tako da, zdaj pa, da ne bomo preveč časa, vidim, da stvar deluje, slišite me, vidite me. Bomo šli kar najprej na zelena čistila. Ko govorimo o zelenih čistilih, rabimo v bistvu imeti doma nekaj osnovnih stvari. Ena prvih stvari je sigurno alkoholni kis. Druga stvar, ki je zelo, zelo priročna, ko delamo sami pripravke, je soda bikarbonat. Zelo dobro pride zraven tudi citronska kislina in pa sol. Zakaj bi imeli domača čistila? Ena najboljših razlag, ki jo pač spoznavaš, če imaš nelagodje in se pol tega lotiš raziskovati, ali pa v bistvu čez čas ugotoviš, da ko uporabljaš zelena čistila, da ko prideš nazaj do sintetičnih, ki so zelo agresivna, zelo močnih vonjav in lahko velikokrat ustvarjajo nelagodja tako na naših dihalih, kot tudi na naši koži, ker govorimo ne samo o čistilih, ampak tudi detergentih, s katerimi pač peremo oblačila, čistimo kakorkoli. Res ustvarjamo lahko ogromno nelagodje in jaz vidim to, če ne drugega, na moji koži. Moja koža je res izvrsten indikator za vse, kar ni ok, in takoj dobim neko reakcijo.
In odkar imamo mi res celo hišo samo z zelenimi čistili in to že kar nekaj časa, kar nekaj let, dejansko v bistvu nimam več tistih nelagodij, ki sem jih včasih imela. Seveda sem takrat izločala mehčalce, te sintetične, ne pa zelo agresivne, pa nežnejše praške uporabljala, ampak ni bilo isto kot zdaj. Tako da vsekakor, če želite res na dolgi rok poskrbeti, da ne samo vdihavate čiste stvari in netoksične in da ne dajete nase stvari, ki bi bile toksične, ne? Ker tudi v oblačilih nekaj od agresivnih praškov lahko stane. Ogromno naredite zase tudi to, da telesa ne zastrupljate niti svojih dihal. Tako da vam bom pokazala, kaj se da narediti in koliko je to poceni. Marsikdo gleda samo stekleničko eteričnega olja, ampak noter je recimo v 15 ml 240 kapljic, tako da dejansko lahko naredite ogromno. Ena od stvari, recimo €1,78, mislim, da sem naračunala, sem porabila za izdelavo teh 21 pomivalnih kock za pomivalca. Recept sem tudi pred nekaj dnevi objavila in fantastična stvar, super umije, seveda predispozicija je, da uporabljate oziroma da spremljate in se držite navodil za pomivalni stroj, torej da ne dajete noter posode s koščki hrane, dejansko res odlično opere. Super mi je, ker jo lahko delam s tamalimi in jih tako tudi v bistvu učim že samo oskrbe. Torej, ena stvar, ki jo lahko naredite. Za izdelavo pomivalnih kock, ki najboljš res uporabljate eterično olje z osnovnega paketa, kot je limona. Vsekakor sem pa tukaj uporabljala še druge, citrusi so top, tako da to so tudi ena od prvih nakupov po prvem paketu, so ponovadi citrusi, so ful uporabni, tle noter je grenivka. Potem druga stvar, kar se tiče čistil, čistilo za okno, ponovadi pripravljam zelo enostavno stvar in sicer v eno staro pršilko sem reciklirala, sem dala tretjino alkoholnega kisa, 20 kapljic limone, ostalo kar tekoča voda, ker to v bistvu zelo pogosto smo uporabljali tudi za čiščenje mize, kuhinjskih površin, kopalniških površin, dokler nisem prišla do nečesa, ki pa ni v osnovnem paketu, ampak tudi malo pol kupiš tako kot citruse, to je ta On Guard Cleaner Concentrate, ki sem vam ga že kazala in z njimi v bistvu je tudi izdelano to, kar sem vam kazala v osnovi pomivalne kocke, ki je za čiščenje tal in lahko ga naredite na mesto pač tistega z alkoholnim kisom in z limono, skupaj z vodo, samo jedilno žlico date v 350 ml in imate vse namensko čistilo v ta namen. Tako da skratka, to je pol že nadgradnja, ampak na začetku, kot rečeno, res krasno z limono, alkoholnim kisom in vodo naredite super tako čistilo. Kaj sem že želela poudariti? Čistilna olja v osnovnem paketu so še čajevec, vse kar On Guard z tega je tudi doteraj speljala naprej kolekcijo. V teh časih, ko želimo res površine imeti posebej očiščene, v močnejšem pomenu, dodam tudi kakšno kapljico origana in še eno eterično olje zelo pride prav. Verjamem, da doskrat tega ne uporabljate, ampak je super tudi s čistilnimi vrednostmi poprava meta. Tako da to je recimo, kar se tiče gospodinjskih stvari. Tudi, ko sem še sama delala prašek, zdaj imam sicer do teringa, sem dodajala noter v, rečva temu, domači mehčalec, čajevec, medtem ko v pralni prašek svoj doma sem dajala limono od osnovnih olj. Kaj še ne smem pozabiti? Ne smem pozabiti, kaj potrebujemo. Kaj še se lahko naredimo? Lahko naredimo sprej za roke s čistilnimi učinki. Zdaj trenutno On Guard tega Purifying Mista za razkuževanje rok ni, tako da lahko naredimo svojega na bazi alkohola, na bazi aloe vera gela in eteričnih olj. Tukaj dodajamo kar noter On Guard seveda, mešanico. Trenutno, kot ste lahko videli, tisti, ki ste člani, je dovoljen po en On Guard izdelek na mesec na račun članski, zato da bomo zagotovili, da vsi dobimo dovolj vsega, da ne bomo preveč na horuk vse kupali. Potem še ena stvar, kar se tiče čistil, mi delamo že res, to je bila pa prva stvar, ko smo jo od domačih čistil naredili, You Can Go and Nobody Will Know, WC sprej. Super se vnese, noter imamo samo vodo in eterično olja, pred uporabo pretresemo in lepo pošpricamo po WC-ju. Noter date za močno vonjavo lahko kombinacijo iz osnovnih olj, limono in poprovo meto.
res odžene vsakršno vonjavo. Jaz pa velikokrat uporabljam res čistilno mešanico in tudi v bistvu jo še vedno dajem, recimo, ko Martin pride iz hokeja, v pralni prašek, kar se tiče čiščenja Purify, da odžene res vonjave, tudi difuzorje ga lahko uporabite. In dejansko res v ogromno čistilih, tudi v teh sprejih, ki smo pač imeli. Tako da res omejitev ni, govorim res predvsem o osnovnih oljčkih, pa kaj pol v bistvu še dokupimo ponovati in dodamo. Jaz zelo rada recikliram, to se pravi, to je sicer bivši tonik od Veraž linije za obraz, ampak ima super fino meglico, tako da pač jaz vedno rada recikliram, noter dodajem vodo in različna eterična olja, če želim narediti tudi osvežilni sprej, poprvo meto, limono, ponovadi za avtomobil, da se malo pač zbrihtam, to je moja eterična kava. Ali pa v bistvu tudi za sprej za roke, pač bi tudi lahko na nealkoholni bazi naredili, če vas to moti. Še ena stvar, ki se mi zdi, da je aktualna, pač tisti, ki imate sicer možnost svojega vrta, sigurno že kaj sejete, tudi ste mogoče že kaj pripravili sadik, pa jih imate zdaj še malo na toplem. Ampak velikrat res noro, velik nadlog, ki bodo prišle v naslednjih mesecih, lahko odženete tudi z eteričnimi olji. In sicer meni najbolj super, to pa vam kar povem, razmerje je, da ko boste delali pripravke za rože ali pa za rastline, dam jaz eno kapljico na 5 ml tekočega pripravka. Tekoči pripravek je ponovadi voda, pa mogoče malo mila, če ga potrebujem, da se obdrži na listih, ko kakšnih uškah govorimo, ponovadi kar tega dodajam zdaj, Cleaner Concentrate. In je res super stvar za rešiti te stvari, ko se bodo pol aprila, maja ali pa tudi še junija pojavljale. Tako da za vrtnarjenje imate ogromne ideje in razmišljamo v bistvu, da bi kar posebej webinar naredila, ker je široka tema. Pa ena stvar, ki je še, sicer zdajle se marsikdo, ko pač gre ven, sprehaja res v naravi, klopi že so, potrjeno, sicer res je bilo ful toplo zdaj pred tem snegom, zdaj pač malo bolj hladno, ampak se spet ogreva, Skratka, klopi so, tako da TerraShield je mešanica pri doTERRA, ki ni v osnovnem paketu, ampak jo pač na pomlad in čez celo poletje do jeseni res vsi uporabljamo za zaščito pred insekti, kot so klopi in pred komarji. Če pa tega nimate, pa lahko iz domačega, pač z osnovnega paketa olj v nekdanji pršilki, recimo TerraShield ali pa OnGuarda, skombinirate močnejša olja. Noter so tudi cimet in klinčki, v ta namen OnGuard, čajevec, limona in klopom res smrdi še sivka. Tako da, če to skombinirate, dobite v bistvu eno tako super, tudi hitro zaščito, ni pa toliko učinkovita, moram priznati, kot TerraShield, ampak če želite z osnovnih stvari res čim več narediti, lahko tudi tako pršilko za zaščito naredite. Spet v vodi, pretresete pred uporabo, zaprete oči in se prešpricate po oblačilih in pač na izpostavljenih mestih. To je, kar se tiče čistil, ali sem še kaj pozabila? Ne, še sem pozabila. Če želite malo bolj ojačati čistilno vrednost tekočega mila, pa ga imate doma, sicer tole je od doTERRA Foaming Hand Wash, ki je super penica za umivanje rok, ampak je trenutno zmanjkalo. Date lahko noter kakšno kastilsko milo in ga oplemenite v čistilni vrednosti, da dodate OnGuard mešanico. In enako, če delate čistilni gel za roke, tako kot smo imeli sprej, čistilni za roke, tale, da ga sam narediš, lahko tukaj noter tudi aloe vero dodate, vodo in eterično olje in imate pač na pumpico gel za čiščenje rok. To je, kar se tiče čistil. Gledam, Urša, živjo. Gledam, če je še kakšno vprašanje bilo, oziroma če ga bom spregledala, kar napište, pa bom pol na koncu pogledala in odgovorila po liveu. Naslednja stvar, ki sem jo danes želela predstaviti, je seveda uporaba na koži. Uporaba na koži je sila enostavna, predvsem pa, če se vam to ne da, imate še vedno možnost doTERRInih touch rulonov. To se pravi, kadarkoli pogledate rulon, pogledate ali ima gor zapis touch, zdaj sicer pač zrcalna slika, ampak ta touch pomeni, da je to že rečeno, že pripravljeno za direktni nanos na kožo. In recimo tudi otroška linija, sicer nima tega napisa, ampak je vsa rečena, Ampak ni nujno, da je vsak rulon rečen, tako da če ni tega napisa, recimo to je pa mešanica za ženska nelagodja in težave, to vam reši, to se mi zdi, da bi vsaka mamica, vsaka ženska, vsako dekle morala imeti v svoji torbici, od takrat, ko postane ženska, pa vse do
ko pač je že kar zelo, zelo zrelih letih in tudi v času mene ali pa kasneje. V glavnem, ta pa ni rečena, je pa v bistvu mešanica čistih eteričnih olj. Zdaj, kaj pomeni rečenje oziroma mešanje? Eterična olja se topijo samo v alkoholu ali samo v maščobi. Tako da za rečenje na koži uporabljamo maščobo. Najboljše, da uporabite pač bazno rastlinsko olje, ki je dovolj, jaz rečem, tanko, ne premasno, zaradi tega, ker to pomeni, da bo šlo lažje ne samo na kožo in se upilo, ampak tudi čez kožo. In če to naredi, tudi lažje seboj ponese eterična olja. Najboljše za to uporabo, tudi zato, ker je zelo, zelo dolgo obstojno in ne rata hitro žarko, je frakcionirano kokosovo olje. Dotera je v bistvu uporabila hladno stiskano olje in mu v bistvu odvzela 3 verižne maščobne verige, kar pomeni, da ga je razmastila in ostane v stalno tekoče oblike. To se pravi, stiskane žlico so delali, skladno stiskanega, ampak so ga razmastili. Nima vonja, hitro se vpije, nisi masten, tako da je super za uporabo za rečenje v rolonih. Hkrati pa je super tudi v bistvu za kožo samo in za obstojnost. In če delate oljne parfume, ne spremeni arome vsebovanih eteričnih olj, ker nima vonjave po kokosu, ker je razmaščena. Tako da v bistvu to je res za nas najboljše. Doterino pride v 115 ml, kar pomeni, da ga imate vsaj za, to se pravi, tam 12 rulonov narediti, če ne še več pravzaprav. Tako da res se vam splača. Zdaj, dokler rolona nimate in imate osnovne eterične olja, se jaz držim pravil rečenja manje več, kar pomeni mlajše, ko je bitje, manj tega nanosa potrebuje, oziroma če smo v posebnih stanjih, ko se ne počutimo najbolj v nelagodih, ponovadi tudi potrebujemo manj. Skratka, vsak od nas ima neko svojo mero in vsak od nas je lahko v drugem stanju drugačno dovzeten za določeno eterično olje kot ne. Zato vedno rečemo, da se pred prvo uporabo naredi alergijski test. Ponovadi to naredite tam, kjer so žile izpostavljene. Jaz bom dala malo kokosovega olja za bazo gor in recimo, ko vzamem eterično olje sivke, sem ga prvič nagnila na prste, približno pol kapljice in namazala čez. Drugi način je, da uporabljate, govorim za odraslo osebo, eterično olje tako, da kanete par kapljic kokosa v dlan in recimo zdaj bom rabila eterično kavo, vzamem peppermint, eterično olje in kanem kapljico v dlan. Zakaj? Ker zdaj bom naredila dvojno uporabo. Aromatično, takrat, ko nimam difuzorja, vdihnem in dejansko mi v pol minute čez nohalni živc pride ta vpliv, naravna kemijska reakcija direkt do najstarejšega limbičnega dela možganov, ki ga imamo najbolj zadaj in vpliva na moja čustva, razpoloženje, instinkte. Od tam se uravnavajo hormoni, od tega limbičnega dela se uravnava dejansko pritisk in take stvari, tako da ženske smo logično bolj dovzetne za to, ker res na tak način lahko pobožamo nelagodja ali pa vplivamo na zdravo odzivnost določenih teh stvari, ker vpliva to čez te signale, čez limbični del možganov. In to je nekaj, kar je najbolj noro, ker ne moreš verjeti, da ne pride samo ko vdihnemo v predel pljuč, ampak tudi do možganov. Druga stvar, ko sem to nanesla na roko, si bom zdaj nanesla na zatilje, ker to je meni najboljša točka, ko res želim vplivati na svoja čustva. Super točka je za ušesi, super točka je na notranji strani zapestja, ker so žile izpostavljene. In vdih in v bistvu jaz doskrat, če pod nos dam, dejansko dobim pol prenosni difuzor, vsaj za nekaj časa takole, vplivam aromatično na možganski del in na pljuča in hkrati na kožo. Ko to dam na kožo, približno v minuti in pol preide v krvni obtok, ker imam tudi bazno olje zraven, torej ne dražim kože, enakomerno sem nanesla, nič ne bo slabš deloval, kvečemo več časa, ker veste, če boste dali brez baznega olja 5 kapelj, ste preobremenili kožo, ne gorenjsko delali, ker ste stran vrgli, ker pač stvar hlapi. In če ti to ne ujameš v neko maščobo, pač večino izpuhti v zrak. Sem že dolga marička. V glavnem, kar želim povedati, to je način, kako uporabljati za čustva. Ko pa uporabljamo za nelagodja, recimo pri nelagodjih, ušes mažemo okrog ušesne školjke in navzdol, preostanek damo na vatko in prislonimo.
Če imamo nelagodja in napetosti v predelu glave, namažem kar v bistvu ne samo na sence, ampak res v tem delu. Če imam nelagodja ali pa me praska v grlu, se namažem od zunaj po vratu. Trenutno se za zaščito in prenosni difuzor s puncami zjutraj mažemo z zaščitnimi podpornimi olji kar takole po pljučih in po vratu, a ne spodaj. Če želimo nekako sistemsko delovati na naše celotno telo, mažemo na vzdolž hrbtenice ali pa pač cel hrbet in podplate, kjer so refleksne točke, od praktično glave do medenice jih imamo na podplatih te točke, kjer je dolinca, so predeli za prebavila, zato da celostno delujemo na nas. To se pravi, v minuti in pol preide v krvni tok, v 20 minutah je v celem krvnem toku in potem eterično olje izgublja učinek. To se pravi, če sistemsko želiš delovati, vemo, kaj mazati, če hočemo pa pomagati ob nelagodjih, pa mažemo tako, kot sem vam rekla, povedala bom pa tudi katera olja še. Če imamo prebavne težave, nelagodja, se maže v smeri uringa kazalca, se moram njih kontra pokazati, ker je to zrcalno. Mažemo res v smeri uringa kazalca in v popek, to je res en tak res popek življenja, ker pač res hitreje pač vpliva na ta notranji predel mehkih tkiv. Če imamo težavo pač tam, kjer nas nekaj pesti, imamo nelagodje, težava se tam mažemo, zdaj pač ne vem, tle na predelu roke, če imamo včasih, ko veliko na miški delamo, te težave, ali pa recimo, če nas kaj zagrabi, ali pa ko greste spat, meni se je to v nosečnosti zgodilo, da noge kar nočejo biti pri miru in so mi ne dale spati tam do enih ponoči, tako da sem kmalu ugotovila, da ful pomaga pri tej težavi, če se zvečer namažem z mešanico Deep Blue, seveda rečeno po nogah, tudi ko naši malčki malo hitrejše rastejo, tudi v bistvu pomaga pri takšnih težavah, takrat zelo dobro razrečim. In zdaj še pokažem, kako pa vse skupaj lahko rečimo v rolonu. Jaz namreč rečem, ko dobiš eterično olje, preizkušaj vse te stvari. Če imaš težave na koži, je odlična stvar, samo da najdem vsa eterična olja, ki jih rabim. Če ne veš, kako bi si pomagal, imaš nelagodja na svojem največjem organu, lahko skombiniraš z osnovnega paketa 3 olja. In sicer to so čajevec, sivka in frankincense. Jaz sem se tudi recimo zdaj nerodno kresenila, tlele, en dan, ko sem kuhala, in to je bila tekla kri, si predstavljate. Tako takrat si nisem želela dati ostalih 2 noter, ampak sem si izbrala frankincense, ker res ugodno deluje nad zdravo odzivnost celic, kar pomeni, da se mi je kar hiter stvar rešila, predvsem pa frankincense v očiščeni del neke take praske ne peče, tako da si boste predstavljali in res doživim tisto učinek, ki sem ga tudi želela. Tako da frankincense je res olje, za vse smo že v tem povedali v difuzor, live včeraj. Če želimo čistiti, smo povedali, kaj se lahko, enako velja tudi, če želimo čistilno podporno vrednost, ko govorimo o zdravi odzivnosti imunskega sistema, seveda je prva mešanica, ki jo nanašamo potem za sistemski učinek, recimo podplati hrbtenica, On Guard, lahko pa skombinirate ali pa posamično še uporabite čajevec, oziroma najbolj močno, tako gre intenziteta, čajevec, On Guard in potem naslednji je origano. Origano je vroče olje, daje vroč občutek na koži in ga je treba izdatneje rečeti. Lahko kombinacijo tega naredite v tem času. Jaz sicer v takem primeru dodam še 2 olji za pojačanje vseh učinkov in zdravo odzivnost imunskega sistema in na celice in na živčni sistem, je frankincense mi super in še limona. To se pravi, dejansko 5 olj uporabim in recimo si pripravim tak podporni rolon. Rolon uporabljam kar do tera stare rolone, zato tudi rada jih kupam, to, kar sem želela prej reči. Če ti vidiš, da rečiš, največkrat uporabljaš On Guard, pomisli, da si kupiš On Guard Touch. To pomeni, dejansko, če preračunaš, koliko je noter eteričnega olja v dotera On Guard Touchu in kokosovega, si tam seno. To se pravi, dotera nič kaj dosti več ne zacola, zato predvsem pa s tem dobiš ful kvaliteten rolon in to je recimo Kids, sem vam prav hotela pokazati naš prazen. Kaj jaz pol naredim? Dejansko odlepim nalepko in ko smo že pri čistilnih vrednostih olj, limona, tle gor je nalepka še, pa vidite, da se pač masno, da ostane. Jaz nakapam par kapljic limone gor in dejansko v bistvu mi vse to raztopi in gre dol.
Kar sem želela povedati, doterjeni ruloni so res izredno kvalitetni, tudi tale bunkica, bolj kvalitetnega rulona jaz še nisem našla, tudi te, ki smo jih kupovali. In prevzdigneš z nožkom, očistiš v kopeli s kisom in lahko noter narediš novo mešanico. Jaz samo obrišem tole zdaj, vam bom takoj pokazala, koliko super stvar je limona, tudi ko prije do teh reči in dejansko v bistvu dobimo čist lep, da se vidi čist rolon, ne? In pol pač namešam noter to, ko sem vam rekla, recimo za podporo zdrave odzivnosti imunskega sistema, vse te reči in dejansko dobim na koncu, sem dala pokrovček, rolon, kar samo še nalepam tiste nalepke, ki sem vam jih včeraj kazala in vem točno, zakaj imam ta rolon pripravljena, ne? Kako rečim rolon? Večino krat dajem noter v 10 ml rolon po nežnejši tač varianti od 2 do 3 ml eteričnih olj, potem ostalo pa frakcionirano kokosovo olje. Lahko mešate več olj in pa seštejete, koliko pač želite česa dati, tako da tle je stvar res čist v vaši domeni. Kako pol dozirati, če imate mlajše ali starejše? Jaz dejansko pri najmlajših sem dozirala, zdaj sta 4 pa 6 stari, ampak na začetku sem pa čist malo potegnila, pa po nogici vmasirala, sebi seveda več, tako da dejansko tudi, če imate en rolon, ga lahko vsi uporabljate in pač enostavno dozirate tako, da pač manj nanesete, ne? Tako da te stvari, kako rečeti, kaj receti, so zelo odprte, to je pač moj način povzeti po dotera tač napotkih nežnejših, tako da pač ne morete faliti. Tako da to je ena varianta. Zdaj, če delate za čustva, včeraj, kar sem pozabila povedati, sem se pol spomnila, recimo, da pač rabite vi nekaj za, rečemo, za dvigati razpoloženje, ne? In veste, da je za to dobra poprova meta, veste, da je za to dobra limona, ne veste, če bo pa to dobro dišalo ali v difuzorju, ali če boste delali rolon z istih olj za podoben učinek, sem pač za topično uporabo, ne? Odprite flaške, zapeljte pred nosom oba pokrovčka oziroma steklenički odprti, da se vam zmešata in dobite aromo in vidite, če vam paše. Predno greste to delati, da ne naredite in pol ne vršite stran, ker vam pač stvar ne diši. To je še posebno pomembno, ko govorimo o čustvih, ker takrat vam mora dejansko stvar dišati v določen pomirjevalni namen ali pa poživljajoči namen ali pa za fokus ali za prizemljitev. Zato, da pač res naredite nekaj, kar bo vam pasalo in spet pač, ko pripravite, samo označite z rolončki, tudi lahko kakšno lepo nalepko date, s kakšno pozitivno mislijo in pač imate tako rolone same. Roloni so ful priročna stvar za topično uporabo na koži. Kaj pri nelagodjih na koži uporabiti smo povedali, kaj uporabiti za nelagodja pri dihalih, ko jih želimo podpreti v zdravi odzivnosti in globoko vdihati, takrat uporabljamo mešanico R. Če imamo težave, da imamo prekomerno reakcijo na kakršnokoli težavo pri dihalih, jaz uporabljam druga olja in sicer za pomirjanje frankincense in sivko, oziroma moram vam zaupati, da čajevec, ki ga sicer v našem zahodnem svetu ful radi izrabljamo za lepšo kožo okrog noht, lepši zdrav izgled nohtov na roki ali na nogi, za nelagodja tam spodaj pri nas damah, za nelagodja na koži, no, medtem ko aboriđini v prvi vrsti to uporabljajo kot pomoč pri nelagodjih in težavi dihal. Tako da zanimivo, da mešanica, ki smo jo omenjali, zdaj upam, da se to vidi, kaj jo kažem, frankincense, čajevec in sivka, isti rolon vam lahko pomaga pri umirjanju nelagodij težav in pri nelagodjih na koži. In pri pomirjanju sebe. Tudi čajevec. Čajevec namreč v čustvenem smislu preganja slabo energijo. Našo ali sosedovo. Tako da pač res tudi v tak namen, pač čustveni namen lahko to uporabljate. Ko govorimo o prebavilih, zen jazz, ki ga nimam tukaj, mažete na trebušček za trebušna nelagodja, pa ni važno, ali so v plus pospešena ali pa v minus, ali ste kaj tazga pojedali, ko vam res ne dela dobro, ali imate težave zaradi kakšnih povezanih stvari in dlje časa traja, da se slabo počutite. Skratka, odličen je tudi za tisti čas v mesecu za nas dame. Potem Deep Blue smo že omenjali za nelagodje v mišicah in sklepih, ampak tudi ko pride do nelagodje v ušesih ali nelagodje. Jaz sem v njih te dni, ko grem na veci,
se mi zdi, da ne gre vse, kar bi morala, ne v pritamanj potrebi ven dati in me peče. Tako da pač pri takih težavah uporabljam in mažem na predel mehurja, ob takih nelagodjih tudi rečem tip Blue. Razmišljam, kaj sem še pozabila, Ongar pa se vemo za zdravo odzivnost imunskega sistema, kar pomeni, ko praska grlo ali ko se želimo malo bolj podpreti v časih, ko imamo več sezonskih groženj, kot je recimo zdaj, ali pa recimo v času, ko smo že slabšega počutja in moramo kar precej časa počivati v posli, nismo ravno pri svojih močeh, takrat pa ga mažem. Ne samo zjutraj in zvečer, ampak kar na 2 uri, da telesu dajem eno tako podporo. Mogoče še ena stvar, če deluje eterično olje 20 minut in če imamo neko res težavo ali nelagodje, na koliko časa boste mazali vrat, če imate take težave v grlu? Da vidim, če še kdo sam gleda ali posluša, da bo kakšen odgovoril. Torej, če 20 minut deluje, na koliko časa se bomo mazali? Klaudija to ve, Klaudija bo to izstrelila. Ali pa kdo drug. Razen, če jaz z zamudo dobivam vaše odgovore. Na 20 minut, tako da ko je težava velika, na 20 minut, drugače, ko se želim malo podpirati, ker res nisem lih na 2 urci, oziroma ko se želim, tako kot zdaj pred sezonskimi grožnjami zaščititi, pa na zjutraj zvečer ponovadi. Tako Romana, ja, na 20 minut in Kari. Super. Poločitno je zamudo dobivam po mojem tele komentarje. Koliko časa smo že skupaj, smo pa še toliko lepega zapovedati. Ponovadi me vprašate, Maja, katera eterična olja poleg osnovnih olj moram še kupiti, da si kaj pripravim? Absolutno za ta čas zdaj smo že povedali za podporo zdrave odzivnosti dihal in zdrave odzivnosti imunskega sistema, ampak eno olje ne smem pozabiti. To si kar zapišite, če delate zapiske. Timijan je noro dobro olje, je že z namenom tudi v mešanici DDR, tako da tudi če imate DDR doma in timijana ne, imate že kar približek te podpore, ki jo trenutno rabite. Pri vseh nelagodjih, ki vas pestijo v dihalih in ko recimo je zdrava odzivnost imunskega sistema kar malo prevelika in zaradi tega malo težje naredimo lažji vdih, takrat super pomaga k ravnovesju tega timijan, tako da ga res lahko izrabite v difuzorju ali si pripravite rulon. Potem še eno olje, ki je vse namensko in ki si ga vzemite takoj za citrusi, po osnovnih oljih je Copaiba, ker vpliva na endokanabinoidni sistem, po domač povedan, vse nezavedne procese nam daje kot je Špela nekoč rekla, v pravo zaporedje, v pravi meri. Govorimo o nezavednih procesih, kot so dihanje, kot so peristaltika, skratka, en tak pobožek, ki daje zdravo odzivnost endokanabinoidnem sistemu, ki je tisti, ki povezuje naše fizično telo z našim čustvenim telesom. Zakaj? Ko se zaljubiš, po celem telesu lahko mrgoli. Ali pa zakaj, ko imaš test, zakaj te lahko stisne, ne samo v črevesju, ki pravimo, da je naše drugo možganski del, s katerim čutimo, ker ima ogromno živčnih končičev, čutite to povsod ali pa do pet, kot radi rečemo. Tako da to je endokanabinoidni sistem in Copaiba zelo lepo vpliva na njegovo zdravo odzivnost. Tako da to je eno takih olj. In med citrusi vsekakor se vzamete prvič pomaranča, ker bo za čustvene pripravke in tudi za eno tako podporo dihalnemu, zdravemu odzivu in ostalim stvarem, tudi v prebavnem delu zelo lepo ugodila, tudi pri mlajših. Med čustvenimi olji, če ne veste, kje začeti, si vzamete mogoče joga paketek, ker nisem za jogo, in če imate veliko nelagodij v mišicah in sklepih, vem, da tole moški ponovadi prepriča, vzamete si potem rab kremo. Cena je ista kot oljček. Če imate večje nelagodje na koži, še ena stvar, je super karitejevo maslo za osnovo, ker je pa malo bolj masno, ga mažite takoj potem, ko se stuširate, ker drugače ga ne boste spravili v kožo, niti eteričnega olja z njim ne. Tako da lahko kombinirate s tistim trojčkom, ki smo ga omenjali. Nega kože in skrb zase, to je pa nekaj, kjer verjamem, vsaka od nas je po mojem tek, ki že uporabljate, veste, da kar zacvetimo, ker je toliko možnosti. Lahko si naredite svoj deodorant, sodo bikarbona, eterična olja, aloe vera in prekuhana voda, reciklirate neko staro rolon,
Sicer priznam, te, ki smo zdaj malo leni, ker ima doTERRA tole možnost, pač vzamemo rajš Spring Exclusive Kit, ki je še na voljo, in noter je limonski evkalipt, ki je res noro podporom, tako kot timijan, pa On Guard, da si znate predstavljati še bolj. Lahko si pripravite mazilo za telo, samo da jaz najdem. Jaz si recimo trenutno v losjon dajem Smart & Sassy, ki smo ga že omenjali danes, zdravo odzivnost limfnega sistema podpira, in sicer tako, da pač odstranim tale pokrovček, z brizgalko izsrkam in dejansko ubrizgam v losjon in dejansko si ga s tem personificiram. Sicer ta je doTERRA, lahko pa nekega svojega za začetek uporabite. Če še nimate Smart & Sassy, lahko približek zadanete, če uporabite limono, samo da vam najdem, poprovo meto iz osnovnega paketa, frankincense in sivko, da tudi pomagate temu, kar pač želimo Smart & Sassy narediti. Lahko si dodate eterično olje za nego obraza v 2 namena, za aromatičen vpliv zjutraj. Si predstavljate, kako je, ko si namažete obraz s kremico, kjer je sivka noter, ker vdihnete in doživite tisto, kar smo prej rekli, hkrati pa še res negujete in delujete negovalno na kožo, pomagate, recimo, če bi sivko dodali, pomirjate težave na koži, če dodajate čajevac ali limono, deluje čistilno na kožo, ki ni ravno zdravega izgleda. Potem frankincense, pomlajevalno olje mu radi rečemo, veliko kozmetičnih izdelkov ga izrablja v ta namen, ker deluje na ravni celice in pomaga celici, da se nabilda nazaj na svojo prvotno moč v izgledu in v moči, tako da si pač lahko predstavljate, kakšne učinke ima na koži. Tako da kako to narediti? To v bistvu naredite tako, da briznete recimo toliko kreme, ki jo rabite, pa dodate 1 kapljico Frankija zraven, zdaj pa če ne morem sem zdaj gor namazati, ampak pač in si to namažem zjutraj in zvečer in dobim res ta aromatičen in še drugi učinek zraven, odvisno v kak namen, izberete pač tisto olje, ki ga rabite. Ena stvar, ko boste nanašali na kožo citruse, jih nanašajte zvečer, če veste, da se boste drugi dan sončali ali pa boste res zelo izpostavljeni soncu, zato ker pod UV žarki dobimo temne lise zaradi njih. To je zelo, zelo pomemben napotek, kar se tiče varne uporabe, ampak doTERRA uporablja v svoji spa liniji, odkudar je tudi body butter, ki ga bo en izmed vas v vzorčku dobil, so uporabljali pa destilate, kar pomeni, da se furokumarin ne izloča in to pomeni, da niso fotosenzibilni in greste se lahko tudi sončati, če boste s tem namazani. Tako da si predstavljate, cela spa kolekcija, vključno z milom, masko za obraz, te stvari je tako narejena. Razmišljam še, kaj sem še pozabila. Aha, serum za kožo, lejte. Če pa boste enega drugega kupili pred doTERRA, ampak dokler ga nimate, lahko naredite tako, da vzamete kapalko stekleno, staro stekleničko čiste v alkoholnem kisu in noter date lahko frakcionirano kokosovo olje ali pa kakšno drugo, ko vam paše jojoba, argan, in noter dodate pač eterična olja, recimo kot so Franki, limona, sivka. Jaz sem polet dala ful rada tudi peppermint, ker me hladi, in pač to uporabite kot serum. Pač takoj zatem, ko si umijete kožo ali s tonikom ali z vodo, date serum, zato ker se mora vpiti vam prej navlaženo kožo, potem pa par kapljic tega seruma, ki ste si ga naredili, kanete od dlan, si to masirate tako gor, pol pa date čez kremo. Tako da to je recimo še en super napotek za serum za obraz. Vem, da Katja Savškova, če še gleda, bo tle zelo, zelo potrdila, ima ful rada kakšno citrusno olje z Frankijem. No, polka pa pač se malo pelješ in si rečeš, veš kaj, zdaj pa caj, da si ga vzamem, si pa vzameš Yarrow Pom. To je recimo poleg frankincensa, kopajibe, vrtnice, po mojem, eno najmočnejših olj modre barve, kot lahko vidite, ampak na koži, ko ga masiramo, potem ni več, a ne? Tukaj se vidi, malo je ven ušlo, ne? Da pač vidite to barvo. Je pa odličen tudi za nelagodja v našem hormonskem odzivu, tako da je pripravljen že rečen v olju semen granatnega jabolka in ga lahko kanete kapljico, tudi pod jezik, ampak v interni uporabimo miter, tako da ne bom danes tega kazala še. Ekola.
Ko reciklirate stekleničke, torej kapalka, smo že rekli, ena varianta za pokrovček, dobi se, jaz ne vem več, kje sem to dobila, nastavek za rolon za na flaško, 15 ml, dobi se pa tudi nastavek, če pač nočete rolonov še kupovati, pa bi radi čim več doma uporabljali. Zdaj se mi pa tole odprlo. Ne vem zakaj, premasne roke imam. Lahko pač takle nastavek date gor in si noter zrečete že nek pripravek, pa ga tudi lažje uporabljate v ta namen. Kaj še jaz delam? Suho krtačenje. Zjutraj se suho krtačem. To je toliko pocen stvar, ki deluje na nas vse, več energije boste imeli, podporo boste dali zdravim odzivnostim, vsem čistilnim procesom v našem telesu. To je suho krtačenje in to je suha krtača. Pač ful je enostavno, na mojem članku si lahko preberete, kako jo naredite v 3 minutah, tudi pa ne bi se stuširil z knajpanjem, ampak če se vam mudi že to, da se boste zjutraj, ko vstanete, v minuti sam prekrtačali, tudi če se ne boste šli stuširati, vam bo res noro pomagali, predvsem kar zdaj želite, vse splošnem dobrem zdravju. Tako da absolutno ena stvar, ki jo priporočam, je se potem dostkrat pač, ko dam gor, to, kar imam v difuzorju, zdaj z endokrin, čistilno mešanico, dam gor, da mi še dodatno stimulira procese razstrupljanja. Hkrati pa po tem, ko se stuširam, dam noter Smart & Sassy, zdaj ga pa ne najdem več, ker imam toliko stvari na mizi, evo ga, se namažem s tem dvema, to se pravi Smart & Sassy z losjonom, da mi še dodatno pač podpre zdravo odzivnost limfe. Lahko si namešate tudi v kremo kar eterično olje noter, če se vam ne da sproti delati. Lahko si zmešate sami svojo kremo, da dodate pač kremo noter, pa posebej naredite, da imate še zmer staro na voljo kot tako. Zelo priročne stvari, ki jih rada uporabljam je tudi zeliščni valjček, ki ga pač uporabljam za stimulacijo refleksnih točk na obrazu s pomočjo učinkov zelišč, pač to je ena posebna palčka, malo se zakuri in pol deluje. Valjček uporabljam iz žada, to je pač nekaj, kar je res v dolgem procesu nastajalo, večinoma na področju Kitajske. Tudi punčki ga imate zelo radi, sploh če se kdaj zjutraj zbudim malo bolj zatečena okrog oči, vem, da sem premalo pila, vem točno, kaj je vzrok, ampak da si pa rešim tisto trenutno, si pa ful lahko s tem pomaga, sploh če sem ga imela prej v hladilniku, ki je hlajen. Lahko si naredite svoje labele, lahko si naredite v taki varianti z eteričnimi olji, tudi z osnovnimi sivka, recimo Super Frankie, res nič težkega nisem, malo voska rabite, ali pa recimo, pa se vam mogoče ne da, pa kupite doterino, pol ful dobra stvar je, vsi kuhamo kavo te dni, verjamem, da ful velikrat, tisti, ki smo doma, in zdaj pač, če vam v kavi, ali če imate kafetjero, tako kaj jaz, mislim se, veste kaj kafejo, zdaj sem jo zaprla, da jo odprla. Skratka, ko v kafetjeri ostane kafe not, ali pa pač, če delate turško, ko vam ostane ta ostanek od kave, zmešajte to v skodelici z malo kokosovega olja in dodajte noter še par kapljic limone in si naredite zvečer peeling po celem telesu s kavico. Ful dober, res, to pa si res lahko naredimo in imamo res materijala, kakor čtenje skoraj zastonj praktično v teh dneh. Pol ustence ali pa telo, lahko si iz sladkorja naredite isto, dodate, to pa dobiš tako svileno polt, dodate frakcionirano kokosovo olje, pomarančko, pa se s tem tudi namažete, mislim, to ne moreš reči, kakšna fina kožica je, ali pa za ustence isti, pač peeling lahko naredite. doTERRA nam je že pred časom dala tudi super modelčke za izdelavo mil. In jaz moram reči, da zdaj, tudi ko smo doma, smo s Tamalini, ful so vesele, pač da še malo večkrat kaj ustvarjamo. Že prej smo, da ne vem, če so v tole videli, sicer moram reči tako pokazala, delali smo mila. Miko uporabljamo za naravne pigmente, ko bi vam ta von jaz lahko čez poslala, to bi bilo res, ko bo enkrat to možno, če bo ful dobro. V glavnem delali smo, kot vidite, smo plastile, z Miko smo barvale, noter smo pa dodale v bistvu zelo čistilna vroča olja, wintergreen spodi, v sredi smo dali lemon eukaliptus, zgor pa lemongrass, to se pravi limonsko travo, ampak je res super, do takrat, ko pač ne pride tale penica nazaj. Pol smo pa še naredili nežnejše variante, nekaj tudi že za naše vzgojiteljice, ki upam, da jih bomo hvala videli.
Pol za konc, za zaključno darilo pač mila v obliki rožic, tle sta si pa punci izbrali, Sofija si je limono pa Angard, Olivija si je pa Serenity, no, tako da pač smo take ful solušne, no, pač mila delali, no, ki zgleda skoraj kot sladica, ne. Tako da, v glavnem, to, kar vam želim danes prikazati, jaz upam, da mi je ratalo, ful je možnosti in eterična olja niso samo za težave in nelagodje, ampak res postanejo del našega vsakdana v čistilih, osebni negi in vseh teh ritualčkih. Še enkrat, da ne pozabite, odgovorite na vprašanje, ki sem ga na začetku postavila, kakšno super pozitivno misel bi zaupali sebi ali pa svojim bližnjim, pa padete v boben in eden izmed vas dobi, ne vem, kje sem ga zdaj dala, res, aha, evo ga, vzorček body butterja pa Smart & Sassy eterične mešance. Jutri se pa spet slišimo, a ne? Ob 9. hitro bom pa pripravila par kulinaričnih, ne samo napotkov, ampak tudi kakšno stvar za pojesti, tako da žal ne bom mogla podeliti direktno z vami, ampak se vidimo še jutri ob 9. Tako da želim vam lep dan in upam, da ste dobili dovolj idej, kako res dobro izkoristiti osnovna prva olja, ko jo dobite. Super se imejte ta vikend, uživajte, spite eno fajn kavico, jaz si grem res še eno narediti zdajle. Čau, čau!